Miši Baj, danes bi vam rada povedala, zakaj ni dobro, da govorimo grde besede. Že ljudski pregovori pravijo, lepa beseda lepo mesto najde in lepa beseda nikomur ne preseda. Masaru Emoto, japonski znanstvenik. On govori, vodi lepe in grde besede in vrti lepo in slabo glasbo in na to vodo zamrzne in jo pod mikroskopom preučuje, kakšne kristalčki ratajo. Tukaj je Masaru Emoto govoril lepe besede, zato so nastali lepi kristalčki. Jaz sem si pa zmislila eno kratko besedilo. Vsak dan skozi nas teče ljubezen in harmonija, vsi smo delčki enega srca. Tukaj je pa Masaru Emoto govoril grde besede, zato so nastali grdi kristalčki. Govoril je pa... Zlo, gnusiš se mi in sovražim te. Mi smo iz 70% vode, največ vode je v krvi, malo manj jo je v možganih in po mišicah in najmanj jo je v kosteh. Govorimo lepe besede, se počutimo dobro in so v nas dobre vibracije. Če pa govorimo grde besede, so v nas slabe vibracije in se počutimo slabo. In še za konec, eno kratko besedilo pisatelja Borgesa. Ne govori, razen če lahko izboljšaš tišino. Konec.